Ponovno lepo pozdravljeni, tokrat v zadnji epizodi spletnih pogovorov z umetniki v okviru Kunstmodula pod okriljem festivala MFRU. Danes predstavljamo Zorana Srdića Janežića in njegov umetniški projekt Biobot laboratorijska situacija. Z nami bodo poleg avtorja Juri Krpan kot moderator pogovora ter gostje oziroma strokovno izvedbena tehnična ekipa. Najprej vas vabim k ogledu videa o projektu, ki smo ga pripravili, posneli v modni hiši v Mariboru in nekaj tudi v laboratoriju na Kersnikovi. Na to pa prepustim besedo našim govorcem. Vam, dragi gledalci in gledalke, pa seveda kot vselej doslej ponujamo možnost, da zastavite vprašanje v komentarje na YouTube in Facebook kanal, na katerega bodo naši današnji govorci tudi odgovorili. Izvolite in uživajte. V tem projektu govorimo o ustvarjanju nekega avtonomnega organizma. Lahko bi rekel, da celotno zanimanje, ki je pri mojem delu, nekako izhaja v osnovi iz gibanja. Ali so to neki mehanizmi, ki se premikajo, ali pač govorimo o nekem gibanju, ki je otežkočeno ali na en način disfunkcionalno. In na ta način se mi zdel takrat, ko sem začel s tem projektom, to nek vstop v to moje razmišljanje o tem delu. Recimo, ker je veliko nekih telesnih okvar, poškod ali bolezni, ki vpliva na človeško telo in načeloma ta del recimo tkivnega inženiringa v medicini sami želi vzpostaviti te povezave oziroma ozdraviti te bolezni. Tako da na ta način je ta neka vstopna točka zame bila recimo to neko disfunkcionalno gibanje, kateri se pol veže na tkivni inženiring. Če bi na en način lahko rekel, da ustvarimo neko avtonomno telo, bi recimo to imel nekega robotka, ki bi bil dejansko narejen iz živih celic, iz živih organizmov, pritrjen na pač neko strojno konstrukcijo. Tukaj se predstavlja projekt Biobot, je že kar cel opus, ki traja kar nekaj let, namenjen narediti nekako kibernetični organizem za spajanjem biološkega dela, tkivnega inženiringa skupaj z strojno opremo. V večjih letih so se razvijali posebni segmenti ali moduli tega dela. Zdaj v tej postavitvi imamo nekako celo laboratorijski prostor, nek premični laboratorij, v katerem je tudi inkubator za tkivne kulture, ki je bil razvit v sodelovanju s Cambridgeom za potrebe projekta. Projekt biološki tkivnega inženiringa je relativno kar dosti zahteven. V tem delu trenutno so nevroni, od katerih živčne celice iz hrbtenjače, iz katerih pač merimo informacije, katere potem vežemo na model nekega telesa, ki bo v prihodnje tudi sprintan in se bo premikal. V tem prvem delu so nevroni, v tem inkubatorju, ki se je razvil in potem, ki se stimulirajo z generatorjem signala in vsi te podatki grejo pač preko programa. Zdaj, trenutno se vizualizira ta telo, tega biobota,
ki ima pač neko premikanje. V nadaljevanju že delamo na tem, da bo tkivni inženirik tudi na področju mišičnega tkiva in bo v bistvu ta cela konstrukcija, ki jo bojo premikale mišice, ustvarjene mišice, katere bojo pač uravnavali ti nevroni. Mene so vedno zanimali ti mehanizmi, neko premikanje, tudi različni materiali. Ta meja recimo med živim in neživim, organsko, neorgansko, kot kiparstvo. Biotehnološki proces v projektu BioBot je dokaj kompleksen. Iz mišjih matičnih celic moramo skozi diferenciacijo in kompleksne protokole priti do nevronskih celic, katere morajo zrasteti na multi-electrode arrayu, kjer potem lahko dobivamo signale za BioBota samega. Pri tem projektu merimo električni potencial pri nevronih, katere tudi stimuliramo. Potem, ko dobivamo podatke od nevronov, koliko ima napetost, to predelamo za nekaj, kar bo računalnik dal naprej robotu. V bistvu merimo elektriko, ki jo nevroni proizvajajo. Da pa nevroni proizvajajo elektriko nekaj tudi sami, nekaj jih pa tudi sami stimuliramo. In nas v bistvu zanima, kako se nevroni odzivajo potem, ko jih stimuliramo. Ker to je tista naša povratna informacija. Se pravi, damo signal nevronom, in oni nam povrnejo nazaj informacijo. Zdaj, da smo to naredili, so bili na začetku neke prototipi, ki smo jih delali. Kasneje smo pogotovili, da obstajajo tudi open source zadeve, ki so bile veliko lažje za narediti, veliko bolj natančne. To smo vzeli na črte in zdaj smo tukaj. Zdaj to merimo signale, stimuliramo in robot se premika. Da nam bo tehnologija tukaj pomagala. Ne samo pač, da bomo dlje živeli, ampak tudi boljše. Ok, dobro večer. Here we go again, bi rekel naš kolega Marko Pelhan. Res je zadnji večer v tem nizu, ampak glede na zanimanje smo se odločili, da bomo takih pogovorov imeli v bodoče še kar precej. Ta današnji pogovor, ki ga je uvedel ta video, smo zastavljeni nekako tako, da seveda se vrti vse okrog Zorana, ki je Spiritus Movens tega projekta. Ima pa Zoran pri tem projektu zelo veliko sodelavcev in nekaj od njih smo povabili danes v goste. Tako da bi prosil režijo, da najprej pokaže Zorana, ki je seveda zvezda večera, in potem še Tjašo Lepko, za katero bom prebral zelo na kratko njen zelo dolg CV. In sicer je končala doktorski študij tretje stopnje sistemske nevroznanosti na doktorski šoli Graduate School of Systemic Neurosciences in zaključila podoktorski študij na biomedicinskem centru Univerza Ludwig Maximilianus Universitat v Münchenu. V tem trenutku dela na Merck Sharp & Dohme v Londonu. In po nekih srečnih naključjih smo se spoznali in imamo ta privilegij, da delamo lahko pod, bom rekel, njenim mentorstvom delno.
Erika ste že spoznali v videu, ampak tudi za Erika imam pripravljen kratko predstavitev, ki jo bom kar prečital. In sicer Erik se zadnje leta neformalno izobražuje na različnih področjih, tako v elektrotehniki kot strojništvu. Tako da to boš moral še malo, Erik, razložiti, kako si ta self-made man koncept sestavil. Kariero je sicer začel graditi kot oblikovalec zvoka, kjer je delal na različnih področjih v gledališču, reality šovih, filmih in koncertih. Pred kratkim si je pridobil certifikat za letalskega inženirja in tako preusmeril kariero. Tudi to bi bilo fino kaj povedati. Kot hobi mu je bilo v veselje sestavljati različne DIY in open source elektrotehnične naprave, odkudar izhaja tudi želja po izobraževanju. Zdaj v tem trenutku se ukvarja ob karieri tudi profesionalno kot elektrotehnik na različnih projektih. Kolikor vem, sodeluješ na Kersnikovi pri najmanj dveh projektih. Tako. No in z nami je še Kristjan, ki ste ga tudi videli v videu. Kristjan je MC v naši biotehni, je diplomiran biotehnolog in bo vpisal doktorski študij na univerzi, ki jo bomo postavili mi v naslednjih 5 letih. Dobro, jaz sem pripravil en tak roadmap, kjer se bomo pogovarjali in upam, da bo ta naš pogovor tek, kolikor se le da, spontano. In jaz bi se želel, da organsko, ampak vseeno neka struktura, pa vseeno mora biti, da ne bi šli en čez drugega. In mislim, da se spodobi, da najprej spregovori Zoran in mogoče pove nekaj o projektu, iz nekega, kako rekel, bolj intimnega vidika. Zaradi tega, ker to video je bilo tako nonšalantno, vse zgleda, kot da absolutno obvladamo in vse teče, tako da bomo kmalo živeli z roboti, ki se bojo prehranjevali z nami, oziroma ki bojo z nami ob večerjah lepo delili nam družbo, ampak v resnici ni tako, ne. Zoran, zelo bi me zanimalo, v resnici, kaj je bil ta prvi vzgib, da si iz v resnici zelo klasičnega kiparskega opusa stopil na to področje živih sistemov in začel delati z nekimi tehnologijami, z nekimi materiali, ki so v resnici popolnoma novi za te. Dobro večer. Ja, mogoče moje izhodišče, ki so dejansko modernistično kiparska. Se pravi, začel se je z neko fascinacijo nad živim, ampak v tem primeru govorimo bolj kot nekim organskim materialom, da se uporablja v kiparstvu organski in neobstojen material. In recimo na ta način je pač ta neka pozicija, iz katere sem jaz začel kot umetnik ali pa kot kipar, je modernistična, v kateri se ločuje, da se ne izhaja toliko iz same figure oziroma modela, ampak izhaja iz telesa. Na ta način bi lahko rekel, da se mogoče ne gre tako za lepoto, za nekaj lepega, ampak se gre vsem za neke druge občutke, ki so recimo, ki so taktilni, lahko so tudi recimo ekstimni ali pa lahko bi rekel nagnusni ali pa sublimni po drugi strani. In mogoče kot primer je en izmed prvih projektov, ki sem ga imel, je bil Izgubljeno in najdeno, v katerem sem pobiral dlake iz pisoarjev. In na ta način govorimo o
o nekem tem organskem, o nekem o prisotnosti nekega telesa, ki je pač tam bilo, po drugi strani pa ima sama dlaka recimo dost kulturne konotacije. Zdaj, če bi bila to da recimo, ali pa se odstranjujejo. Potem naprej, en izmed naslednjih projektov je bilo nedoločeno telo, v katerem sem odlil figuro s prašičjo glavo, ampak iz prašičje masti. In da je ta figura lahko sploh stala, je bilo potreben narediti notranjo konstrukcijo, ki je bila hladilni sistem. V tem primeru, seveda, govorimo tukaj o neki fascinaciji tega organskega materiala, ki sam po sebi ne bi mogel ostati, ampak tukaj lahko rečem, da govorimo tudi o tem, da nekako posredno ali pa nekako nevidno v to fascinacijo vstopa tudi tehnologija. Potem recimo, če naslednji projekt, ki je bil konjska moč in v konjski moči smo s pomočjo bakterij razkrajali konjsko meso, da smo dobili ven energijo, ki je potem pogarjala nek avtomat. Zdaj, ta mogoče ne govorimo še neposredno o popolnem prepletu, ampak se pravi, in biološkega oziroma organskega in strojnega, ampak lahko govorimo o neki poti, ki je potem nekako pripeljala do biobota. Biobot ne bi ravno bil preplet organskega, biološkega in strojnega, se pravi, ne bi bil celostno avtonomno telo, da ne bi več ločevali neposredno, da je pač en del biološki, en del je strojen, ampak govorimo o enotnem bitju, o nekem novem bitju, ki je kibernetičen organizem, na en način nima spola, ampak ima pa tukaj recimo vprašanje, kakšna je njegova identiteta, vseeno. Ali pa ima vprašanje, kakšne so recimo lahko njegove pravice, kakšne so, in potem imamo še dost drugih recimo tudi etičnih vprašanj. Mogoče toliko za začetek. No, si se kar fino povedal. Pri tem, da v teh prvih projektih je bilo zelo pomenljiva ta semantika materialov. Ne? Uporabljal si prašičjo mast za prašiča, konjsko meso za moč, ki je sinonim za konjsko moč in tako naprej. In zdaj, kar naenkrat se mi zdi, da to ni več tako v ospredju, zaradi tega, ker je ves ta raziskovalni moment tako prevladal, ne? Pač učimo se nekih tehnik, učimo se delati z nekimi materiali, gradimo celo laboratorij okrog tega, zato da bi pomagali k nastajanju tega projekta. In daj nam povej, kako je to raziskovanje potekalo. Zdaj, če našteješ samo te štiri faze, že po imenih vidimo, da je šlo za različno lokomotoriko, za različne neke gibalne eksperimente, ampak ti gibalni eksperimenti so bili vedno zraven podvojeni še z nekim know-howom oziroma state of the art biotehnologiji, ki so se odvijale usporedno s tem. Tako da, če bi nam povedal, no, malo kako je ta razvoj potekal, da ne vzgledalo, kakor da je imel že v štartu neko vizijo in proti tja je stvar šla. Ja, zdaj, tukaj je kar dost dolg projekt oziroma opus, ki je razdeljen na različna dela oziroma na različne module.
pri katerem smo vsakem, hkrati smo delali nekako celoto, ampak v določenih delih smo razvijali samo nek del. Pred 3 leti, ki je bil prvi projekt Flaneuron, je bila takrat osnovna ideja, da bi naredili to avtonomno telo kot tako, da bi se lahko, da bi ja, bilo avtonomno v prostoru, da bi se lahko gibalo v prostoru. Načeloma v tistem času, pa tudi če danes je te mehki roboti, soft robots, ki so narejeni iz umetnih mišic, so načeloma vsi v hranilni tekočini, ki pač tudi prevaja elektriko, zato da se pač lahko stimulira te mišice. Po drugi strani je pa pač tudi to najboljše okolje za te mišice. In recimo neko izhodišče, ki je bilo takrat zelo lahko bi rekel, optimistično zasnovano, je bilo to, da zakaj ne bi naredili to premikanje tega nekega mehanizma znotraj neke folije, ki je zaprta in katera pač ima, kateri se dovaja hranilna tekočina. Na ta način pač bi bilo to okolje bolj avtonomno od tega, kot je pač pri teh velikih projektih, kot so. Ampak na drug način je pa v bistvu ta ideja peljala do vse te različne module projekta, kateri so se dogajali. Ravno zaradi tega, ker smo videli, da rabimo razvijati določene aspekte tega projekta, ki so ali so neposredno vezani na samo telo oziroma biobota, oziroma so nek podporni element, neka okolica, ki jo ta biobot, to telo potrebuje. In v tem pogledu je recimo Flaneuron se je dejansko začelo že takrat z nevronskimi celicami. Že takrat se je začelo brati te celice in mogoče bo potem bo Erik bolj povedal o tem poteku teh 3 let do vse te 3 module, ki so recimo prišli do današnjega, ki je bil predstavljen v Mariboru. Po drugi strani je se dejansko, ko smo začeli razvijati tega biobota, smo nekako prišli tudi do tega, kakšno bo to telo, kako da bo lahko sploh avtonomno, je kot koncept lahko stoji, ampak skozi različne poskuse, ki smo delali, smo prišli do tega, da potrebujemo ves čas neko spremembo. To se recimo vidi tudi v tem razpelcu, v katerega ne bi bile, v katerega bojo opete mišice. Na začetku so bili to elektromotorčki oziroma so neke računalniške simulacije in je iz nekega preprostega, recimo tako rekoč dvodimenzionalne oblike, prehaja zdaj že v neko trodimenzionalno obliko. Potem imamo pa seveda še projekt, v katerem se je s Kambičem razvijal ta inkubator. Mogoče bi tukaj pojasnil to, da vse to neko moje delo kot kiparja je bilo verjetno v preteklosti vezano na to, da sem lahko dosti avtonomen ali pa da imam pomočnike, ampak vsekakor v tem projektu brez platforme, ki jo pač nudi Kersnikova, je to praktično nemogoče. Ta platforma ustvarja tako povezave z znanstveniki in v bistvu tudi omogoča delo s temi živimi organizmi, ter tudi recimo to povezavo, ki je bilo pri BioBot Insiderju, v katerem se je pač potem razvijal
inkubator z kambičem, ter v tej zadnji laboratorijski situaciji, v katerem se je pač razvil ta prenosni laboratorij, v katerem se predstavlja BioBot. Ja, super. Jaz bi kar skočil tukaj zdaj na Krisena. Ne? Povedal si, da BioBot sestavljen iz teh možganov, ki jih razvijamo, in pa iz tega mišičnega dela. Ne? Sliši se zelo preprosto in logično, ne? Ampak daleč od tega, da bi bila pot premočrtna. Ne? In tukaj bi bilo fino, recimo, da bi malo spregovorili o tem, ne? Kako smo se lotili teh umetnih možganov in kako smo začeli gojiti te nevrone. Ne? Zdaj, tukaj, če jaz dam lahko svojih 5 centov, meni se je zdelo zelo simptomatično za kapelico, ne? Da smo štartali s tem, seveda, da bomo nevrone naredili iz tega, da bomo iz maščobnih celic, ne? Naredili pluripotentne celice in smo seveda vsi na Kersnikovi en popoldan darovali skozi eno tako mikroliposukcijo v biotehni svoj špeh. Ne? Tako da smo zelo, zelo visceralno, je bilo zelo kapeljica style. Ne? Ampak, no, dej, Kristjan, povej, kjer je vse prakse, taktike, strategije smo ubrali, da smo prišli do zdaj, do tukaj, kjer smo zdaj? Pozdravljeni še z moje strani, upam, da se mi v redu sliši. Ja, pot je bila zelo zanimiva, včasih se nam je zaustavilo, včasih nam je steklo. Res je, začeli smo pa z razmišljanjem o tem, da bi vzeli človeške maščobne celice, jih spremenili v matične celice in potem matične celice diferencirali v živčne celice. Na to smo se navezali, zato ker en drug projekt glih v tistem trenutku tudi delal z maščobnimi celicami in smo rekli, ok, to je štart za nas v sklopu tega popoldneva, ko itak oni rabijo maščobne celice, lahko tudi mi izkoristimo priložnost, na kar smo seveda ugotovili skozi raziskovanje, protokole, medije in vse ostale zadeve, ki pridejo s tem, da je mogoč malo s preveliko žlico mi jemljamo zadevo. Torej smo malo stopili nazaj, spet premislili malo, kako bi zastavili, kako si ne bi zakomplicirali naslednjih 20 let življenja ali pa recimo 2 leti. In smo se lotili najprej izolacije živčnih celic iz drozofile oziroma vinske mušice. Načeloma je bil prvi korak zelo super, naučili smo se že veliko, pod mikroskopom smo probali z asiciranjem, ampak sama izolacija živčnih celic iz drozofile potrebuje po mojem, da je ne par let izkušen, da res prideš čisto lepo, ravno linijo odrežeš in lepo lahko izoliraš. Ko smo ugotovili, da tudi to je mogoče malo preveč, smo šli na naslednji protokol, ki je vseboval piščančje embrije. Najdli smo v znanstvenih člankih, da v 6. dnevu razvoja embrija pri piščancih se živčevje začne tvoriti glih v primarne nevrone, ki bi nam zelo dobro koristili, na kar smo naredili pač izolacijo primarnih nevronov, čiščenje in gojenje primarnih nevronov na multi-electrode array dejansko. Ampak smo spet ugotovili, da je samo izolacija in čiščenje potrebuje ogromno dela, da res pridemo do tega, da so enotne celice noter. Smo imeli tudi ogromno težav s tem, da so nam preraščali druge celice. Na parkah nam je dejansko ratalo dobiti dokaj čisto linijo, čisto verjetno nikoli, ampak dokaj čisto linijo, na kar smo potem tudi spremenili, malo obrnali v levo ali pa desno in šli na mišje embrionalne matične celice. Torej, iz pridobljenih mišjih embrionalnih matičnih celic smo začeli z diferencijacijo v nevronske celice, kar se spet sliši kot korak proti bolj enostavni zadevi mogoče, ampak se je izkazalo, da je tu še ogromno neznanega, še posebej, ker nismo imeli v hiši osebo, ki ima veliko izkušenj s tem. Sama diferencijacija recimo traja okrog 20 dni, uspelo nam je pol
polovico krat priditi do konca. Ogromno zadev smo se naučili, ki predstavljajo malenkost nekomu, ki je mogoče že utečen in že 15 let dela v teh vodah, ampak je za nas so bile to ključnega zadeva, zakaj mogoče zadeva ni funkcionirala, kot bi morala. Na kar smo na koncu probali še z zadnjo zadevo, ki je bila, da smo enostavno kupili primarne mišje nevrone in jih gojili čisto linijo, gojili na multi-electrode array sistemu, kjer so v redu zrasli. Smo tudi teste delali. Ja, če preštejem, je to 5 različnih protokolov, 5 različnih celic, tipov celic, 5 različnih zvrsti medijev, ki so potrebni. Pri vsakem protokolu je tu še med 10 pa 20 različnih medijev, ki jih moraš konstantno uporabljati v različnih koncentracijah, kjer prinese ogromno, ogromno izzivov, bom rekel. To je zdaj že tretje leto, če se ne motim, leta tudi minevajo prehiter, odkar se ukvarjamo s tem in moram reči, da smo se ogromno naučili in da počasi osvajamo ta planet tkivnega inženirstva oziroma gojenje živčnih celic vsaj. Kar nas seveda pripelje do dr. Tjaše Lepko, ne, kjer bi morali v resnici začeti že pred 3 leti. Ne. Sam, mi smo se seveda lotili tega kot pravi giki in zakaj bi stvari delali enostavno, če jih lahko zakompliciramo do amina, ne, in odkrijemo toplo vodo sami. No, ampak kot si rekel, tukaj je ključno, da smo se ogromno naučili, ne, in to je tudi poanta v bistvu tega leba, ker potem iz vseh teh nekih poskusov, ki jih mogoče znanstveniki ne bi nikoli naredili, pridemo do nekih spoznanj, do nekih uvidov, ki jih lahko uporabimo v nekih čist drugih situacijah. No, ampak tukaj seveda, Tjaša, vredno za neko znanstvenico, ki prihaja iz nekega takega elitnega znanstveniškega okolja, je sodelovanje z umetniki in drugimi inženirji v nekem umetniškem raziskovalnem okolju precej drugačno od tistega, česar ste vajeni v Londonu. Ne? Dobro večer še z moje strani. Res je, ja, tudi jaz sem se sama veliko naučila iz tega sodelovanja, moram priznati, in sploh me fascinira to razmišljanje, kako drugačno je v bistvu iz te umetniške strani in seveda po svoje izjemno, izjemno zanimivo in širi ta obzorja, v bistvu kako umetniki vidijo tudi naše delo oziroma kako ga nekako pretvoriti in narediti zanimivega tudi za splošno javnost in to je v bistvu za nas znanstvenike tudi izjemno pomembno, ne samo to, da s tem poskušamo zdraviti bolezni, širiti nova odkritja, ampak seveda tudi samo znanstveno raziskovanje približati splošni javnosti, da se mogoče ljudje malo več razumejo, kako kompleksno je, v bistvu kaj delamo, ker načeloma do tega nimajo dostopa in s takšnimi projekti se mi zdi, da damo veliko boljši vpogled, da se tukaj to predstavi, kako kompleksno je to delo, kako dolgo to traja, koliko različnih protokolov je potrebno sprobati in tudi naše znanstveno delo poteka posebno na isti način, da res testiramo različne stvari, se učimo na lastnih napakah in potem gremo tam naprej, iščemo, kaj bi šlo narobe in korak za korakom v bistvu napredujemo do nekih spoznanj oziroma, da nam nekaj potem tudi uspe, tako da tukaj ni nič s tem narobe, da je pri vas tako potekalo, to je čisto normalno, to je čisto normalen začetek pravega znanstvenega dela, bi jaz temu rekla. Super je to slišati iz ust znanstvenice, ki ima res, ki je res legitimizirana za tako izjavo. Ampak vseeno, a nam lahko mogoče malo poveš, tako na kratko, kaj je state of the art zdaj teh umetnih možganov oziroma gojenje nevronov v polju znanosti? Ne? Kaj je tisto, kjer je že čist na ravni neke rutine in kaj je tisto, kar vas drajva in kjer pristopate meje, v kjero smer se potem, zdaj to, kar, to znanje, ki ga že imate, v kjero smer se razvija?
Ja, tako bi rekla, da sama izolacija nevronov iz tkiva, recimo nikoid, kot v celično kulturo samo, to so postopki, ki so že zelo ustaljeni. Ali pa tudi, kot je Kristjan omenil, diferencijacijo iz teh mišjih matičnih celic. To so postopki, ki so že ustaljeni in se že zelo uspešno uporabljajo za raziskovanje različnih nevrodegenerativnih bolezni, seveda za razvoj novih zdravil, za testiranje novih zdravil, seveda pa tudi za samo razumevanje, kako razvoj možganov sploh poteka in tudi samo delovanje živčnega sistema. To je osnova, ta bazična znanost je osnova za vse nadaljne raziskovanje, seveda. Kar pa je še precej v povojih, seveda, vprašanje je, koliko sama taka celična kultura je reprezentativna za naše možgane kot model raziskovanja in zato znanost zelo, zelo se premika v to smer, da probamo narediti v bistvu take mini možgane, bi temu rekla, ker ne bojo sestavljeni samo iz nevronskih matičnih celic, ker imamo več celičnih tipov v naših možganih in poskušamo ustvariti take mini 3D možgane, ki bodo prav v 3D obliki, seveda to je zelo majhna stvar, vendar imajo različne celične tipe, te celice so žive, te nevroni oddajajo signale in to je mnogo bližji model, bom rekla, našim dejanskim možganom in pa seveda bi podala, da se tukaj nagibamo predvsem, da te celice ustvarjamo iz človeških celic, pravi recimo lahko vzamemo celice iz človeške kože ali pa tako, kot ste vi imeli recimo idejo vzeti iz maščobnih celic, jih vrniti v tisto njihovo pluripotentno stanje in pa jih potem diferencirati v te različne celične tipe. In ne samo v nevrone, kot sem temu rekla, ampak z različnimi faktorji. Z različnimi faktorji jih uspemo v bistvu diferencirati različne celične tipe, ki bodo tvoril tak pravi mini 3D organ, podoben možganom in seveda iz človeških celic. Zelo, tako da poskušamo čim bolj podobno situacijo odstvariti, kot jo imamo mi v samih možganih. V to podobno situacijo seveda spadajo tudi druga tkiva, ki niso nevronska. Ne? Ko sva se pogovarjala o tem, kako naj ti tridimenzionalni možgani izgledali, ne? Je seveda posebno mojstrstvo tudi, kako zložiti ta puzzle skupaj. Ne? Seveda ne gre samo za enovrstne celice, ampak gre za različne vrste celic. Vsaka celica, ko jo gojiš, rabi svoj medij in zdaj, kako potem to magijo tega spajanja dosež. Ne? Recimo preko je Kristjan govoril, da smo imali iz te piščanče hrbtenjače nevrone, da smo imeli ogromno še nekih drugih celic, ki so nam potem pokvarili celo kulturo. Ne? Ampak recimo vi pa v resnici se že ukvarjate s tem seštevanjem teh različnih celičnih. Tako je. To povsem drži, ker seveda vse temu vsaka druga celica vpliva na drug celični tip. To vse mora delovati vzajemno in predvsem je to pomembno pri recimo sploh pri raziskovanju, pri odkrivanju novih zdravil, je to sistem, ker seveda, če boš imel samo izolirane živčne celice, se ne bodo isto odzvale, kot pa imaš, če imaš ostale celice prisotne, ker bodo te celice tudi same povzročile nek odziv na zdravilo in posledično na naše nevrone. Tako da mi se dejansko, tako kot ste rekli, nagibamo, da bi res vzpostavili s tem, kjer bi bili res vsi celični prisotni tudi v naših možganih. Zdaj, recimo, če divje spekuliram, ne, ali obstaja teoretična možnost, da bi sestavili možgane in da bi recimo imeli neko funkcionalno tkivo, ki bi dejansko bilo sposobno upomnenja, recimo nek tak eksterni pomnilnik. To je tako vprašanje mogoče. Govorimo to o stotih letih, da bi prišli tako daleč. Jaz bi rekla, da smo še vedno dosti na začetku, kaj že uspešno delamo, je ustvari določen del možga.
kar pomeni, da vemo, da je ena regija, ki je mogoče pomembna za gibanje ali pa mogoče pomembna za spomin, uspemo to regijo že zelo dobro diferencirati, ampak naši možgani so stavljeni iz različnih regij in v bistvu nekako v umetnem okolju priča celice, da bi se diferencirale v te različne dele kot en potem in tvorili nek skupek, to je še zelo daleč. Ampak je zagotovo zelo velik napredek že dobiti celotno regijo, ki res vsebuje različne celične tipe, ki so tudi funkcionalni, se dejansko podobno vnašajo, tako daleč pa smo zagotovo že in to spoh v zadnjem času, bi rekla, je bil tak boom in res izjemen, izjemen napredek je bil dosežen v tem. In super, hvala. Ampak seveda, Zoran, to, da bojo znanstveniki naredili možgane čez 100 let, nas sploh ni prestrašilo. Ne? Mi smo se spravili delati možgane že kar takoj. Žana, lahko daš Zoran na not? Ja, ravno to je zanimivo, ker govorimo o relativno novi, to je več kot 40 let razvoja, ampak o novih vpogledih v možgane. In recimo mislim, da so nekje v 60-ih letih so začeli delati s tem, da so te elektrode začeli razvijati bolj kot nek eksperiment, kot prej bi rekel napako, od katere niti niso pričakovali, da bo dejansko šla tako naprej, do tega, da v bistvu so se celice, ki so je na začetku 90-ih, ne, da so jih lahko pač razdelili na pluripotentne. Se pravi, govorimo o neki revoluciji kot taki, ampak še zmeraj ta revolucija o teh, ne vem, kako delujemo možgani, včasih pač so pač odprli lobanje pa pogledali možgan. Niso, ne vemo še danes, kako delujemo možgani. In mi smo načeloma rekli, ker eno je, da je v bistvu projekt relativno zahteven, po drugi strani pa tudi drug, da smo začeli z nečem, kar so začeli v 60-ih letih. In na ta način smo mi tudi počasi pridobivali to znanje in kaj bi bilo, recimo, ker recimo kemikalije so relativno drage in smo pač tudi protokole, ki smo zbrali, so relativno te, ki so bili manj zahtevni pa tudi cenejši. Ja, zagotovo smo bili spodbujeni z projektom od Gibenarja, CELF, ki smo gostili tukaj v kapelici in recimo, ko je Gibenari, ki je pač eden od članov zelo glasne skupine Simbiotika, ki je na nek način role model vseh nas, ki postavljamo laboratorije, ne, oni imajo uprto na univerzi svoj lab, ampak on je bil zelo navdušen nad biotehno in nad pogoji, ki jih imamo tukaj, on je celo večkrat rekel, da imamo boljše pogoje, kot jih imajo oni in seveda, da dobiš korajžo, ne, in da se spustiš lahko en tak projekt in da ne razmišljaš o tem, da boš rabil 60 let, da prideš do sem, ampak da nekako delaš te desetletne skoke čez to neko znanje, ki je že na voljo in ki je za katerega smo videli, ne, da ga lahko obvladajo tudi umetniki. Zdaj, tukaj bi vseeno jaz pripeljal noter Erika, ki se je pojavil v projektu kot tisti vezni člen med tem živim tkivnim delom in med tem mehanskim lokomotornim delom. Ne? In da, Erik, povej malo, kako smo se lotili tega zaznavanja signalov in prenašanja in kje smo zdaj? No, lep večer. Bilo je kar zanimivo. No? Treba se lotiti kar malo biokemije in neuroscience. No? Treba je zvedeti, kakšne specifikacije
teh električnih signalov nevroni dejansko dajo, zato da smo vedeli, kaj je treba sploh sestaviti, da lahko merimo. Tako da na začetku je bilo kar nekaj raziskovanja, branje člankov, da smo videli, kako ostali merijo, kaj uporabljajo, na kaj smo pogruntali ta multi-electrode array, v katerem tudi gojimo nevrone. To je Kristjan malo prej omenjal, tudi vidite na posnetku, ko ga menja. Se mogoče tukaj Žana lahko vprašali, če nam da eno slikico odzadaj med tem, ko govoriš. No, sej, mogoče prvi prototip, če bo Žan lahko dal slikico, se bo gor videl ta multi-electrode array in v bistvu tudi prvi prototip za merjenje. No, ker na tej sliki je pod mikroskopom ta multi-electrode array, te pikice so v bistvu kot neke kontakti. Na to se pritrdijo nevroni. Seveda so to zelo majhni, tako da če prav smo se v biologiji učili, da vsaka celica naj bi imela okrog 70 milivoltov električnega potenciala, to žal ne moremo izmeriti, ker je toka zelo malo, tako da v bistvu merimo mi zelo majhne vrednosti, no. Tako tle bo treba kar nekaj preštudirati, kako bi to ojačal ta signal. Zdaj ne vem, Žan ima mogoče slike od prvega prototipa? Žane, lahko daš uno škatlo z žicami, belo, ki je tak close up. Še malo. No ja, tako da ja, v bistvu začeli smo s čist s svojimi prototipi oziroma očitki, da smo neke poizkuse. Največji problem mislim, da je bil v tem, da nismo imeli pravih meritvenih naprav, ker so zelo nizki signali in nismo imeli niti za stimulirati na začetku, za meriti tudi ne, ker si mogel prvo ojačati, tako da smo malo na slepo delali. No, kasneje smo nekako s tem prototipom uspeli nekaj narediti, nekaj smo tudi imeli, še takrat, ko smo imeli z temi embrioti. Tako da ja, no, kasneje, ko smo šli pa v Pariz, prej smo šli v Pariz, tisti je bil en velik korak za nas. Tam smo šli delati z temi človeškimi celicami, kot je Tjaša rekla. Veliko lažje je bilo, ker je bilo več celic na kupu kot pa prej, ker seveda nevronska celica mora biti na tej elektrodi, da lahko sploh kaj izmerimo. Če je odstranjena ali pa predaleč, so prenizke vrednosti, da bi lahko merili. Ampak ko smo bili pri Tjaši na obisku v inštitutu, smo izvedeli kar precej novih informacij. Tako da nam je to pomagalo narediti prestop iz našega prototipa v nek open source ojačevalec za merjenje teh nevronskih signalov in to smo kasneje z Gregorjem tudi sestavili. Se pravi, smo imeli potem kasneje že open source napravo za merjenje, katero ste videli tudi na posnetku. Tako da ja, in tisti smo kar spravili iz približno take škatle za prototip na tak majčken čip. In to je bila velika razlika, no. Veliko je olajšalo delo, cena je ista, ampak delo je bilo pa olajšano, no. No, ampak vseeno se mi zdi, da cena v štartu, da je bila taka, da je pač je bil ječevalc nedosegljiv za nas, ne? In zato Tako. smo se tudi odločili, da ga gremo delati sami. Še se spomnim, kako smo imeli par mitingov, na katerih se je bilo treba odločiti, ne? Kupimo vse te drage komponente in jih potem, a smo jih sposobni zložiti skupaj, no? Ali bomo samo te komponente imeli. Res je, najprej je bila škatla velika, skoraj kot škatla za čevlje, zdaj je pa to na enem majhnem čipu in v bistvu opravlja svojo funkcijo, ne. Mogoče samo ena majhna pomba, dejansko, ne, potek gojenja nevrona je tak, da se gojijo najprej v inkubatorju, v petrivkah, potem, ko se ti nevroni, te celice razrastijo, jih je treba
razstaviti, ne, z nekim topilom in potem prestaviti na ta čip, na ta na to mejo, ne, ta multi-array elektrod in moliti, da se one tam primejo in narastejo. Ne tako, Kristjan, da je tako, zato tudi Zoran zelo dobro vedel. No in če se one tam lepo zaredijo, ne, so to za nas že, mi smo že srečni, to so že naši možgani, oziroma, no, naši ravno ne, ampak možgani biobota. Skor, tudi lahko sam dodam, da najprej, ko se primejo, smo zelo srečni, odpiramo šampanj za prvi stage, to je tako, ko NASA pošilja raketo gor, ko pridejo do tizga, ko odvrže prvo raketo dol, je prvi stage, pa moramo še naprej pa se skonektati na International Space Station. Tako da pa nas je tudi, pač, ko se primejo, je prvi stage, pol morajo so pa one še, kot bi rekli, dozreli, kot dobro vino mora pač iti čez proces, da dozori in tudi nevronske celice morajo priti pač do tega, da so zrele, da lahko električni potencial proizvaja in vse ostale zadeve, ki jih delajo. Tako da se velikrat pol nismo še čist srečni, mislim, ne proslavljamo, no, tako bom rekel, že prvi zadevi. Tjaša, ampak pri vas je pa ta protokol že v resnici kar tekoča, ne? V bistvu ste te drame prvih stopenj nekako že oddelali in ste dosti suvereni v gojenju tega. Ne? Pa me zanima, kaj je tisto, kar merite pravzaprav? Ne? Zdaj ta aktivnost nevronov, ok, mi jo zaznamo in za nas je to dovolj, ampak verjetno pa za vas ni to, ne, cilj. Tako drži, ja. Zatim bi rekla, ja, da ti protokoli so dokaj ustaljeni, ampak v znanosti je vedno tako, da so kakšni zunanji faktori, ki jih ne moreš predvidevati, tako da se tudi pri nas pogosto zgodi, da gre kaj narobe, pa da je treba ponavljati, se pravi, ti poskusi se ponavljajo znova in znova in tudi mi vsi vedno upamo, da bo vse šlo tako, kot je treba, ker to so take malenkosti, ki lahko vplivajo, da si skoraj že ne moreš predstavljati. Drugače, glede vprašanje, kaj pa mi sploh merimo, kaj je naše vprašanje, je načeloma, mi se želimo fokusirati bolj na nevrodni kot model za nekih bolezni in specifično recimo za nevrodegeneracijo in naše raziskovanje poteka tako, da v bistvu mi dobimo pacijentove tkiva, se pravi njihove celice, ki, kot sem jih omenila, jih reprogramiramo nazaj v pluriproteinne celice in potem gremo skozi vse te stopnje diferenciacije v nevrone. In seveda nevroni, ki prihajajo iz nekih pacijentov, njihovi signali bodo seveda zelo različni od tako imenovanih zdravih kontrol oziroma zdravih ljudi. In to je tisto, kar nas zanima, razumeti, kako lahko gre to narobe in kakšna je razlika v teh signalih in pa seveda potem na takih modelih tudi testirati različna zdravila. Se pravi, se mogoče ta signal da celo popraviti z določeno molekulami, ki jih mi iščemo, se ga da izboljšati, se ga da približati temu, kar je pač v zdravih ljudeh. Tako da to je ta naš bolj namen, kaj mi delamo. Ne? To je bilo možno zdraviti recimo Alzheimerja, pa demenco, pa te stvari. Na ta način razmišljate? Tako, ja. S tem, da v teh boleznih, ko enkrat pride do te stopnje, da so nevroni že tako zelo degenerirani, jih je težko pač pripeljati nazaj. Tako da mi poskušamo to res delati že malo na bolj zgodnih stopnjah, kjer simptomi mogoče se niso tako izraziti in izjemno pomembno je podariti to, da je to treba v bistvu začeti zdraviti že res v stopnjah prej in ravno zato nas zanima, kako zgodaj se v bistvu lahko že zaznamo te motnje v prenosu signala, bi rekla, in to naš model tudi omogoča. To je ta eksperimentalna farmakologija, ne, kot področje. Kaj pa, a se kdo ukvarja tudi s to spominsko funkcijo teh celic na področju te nevroznanosti?
Čudi s tem, da te celice, ki so odgovorne za spomin, so pa v bistvu v drugem delu možganov. To imenujemo hipokampus, kjer imamo v bistvu tudi tematične celice, ker načeloma na splošno neuroznanosti velja naši možgani, so, ko so enkrat ustvarjeni, so takšni, kot so in nevrona ne može nadomestiti, ne, ko pač je, ko odmre ali gre karkoli narobe, nova celica ne more nastati. Vendar pa so zelo redke regije, ne, ena izmed teh je v našem možganih hipokampus, ki ima še vedno te tako imenovane nevralne matične celice in te v bistvu ustvarjajo nove nevrone, vendar pa je potrebno podariti, da to starostjo je teh celic vedno manj in zato tudi, in te celice so odgovorne tudi za učenje, za ustvarjanje spominov in vsi vemo, da smo s starostjo mnogo bolj pozabljivi, težje si zapomnimo in to je razlog za to. To bi rekla k temu, da je spet en drug tip celic v možganih, ki je za to odgovoren in pa da na žalost, in to je ena stvar, ki jo na našem inštitutu tudi dajemo zelo velik podarek, ne samo bolezni kot same, ki so na žalost zelo pogoste, ampak tudi samo staranje in kaj se dogaja, ko postajamo starejši in kaj gre na robe, da možgani ne funkcionirajo več tako, kot bi mogli. Tebe, Zoran, pa je v resnici še posebej zanimala prav ta disfunkcionalnost, ne, povezana s to lokomotoriko. Enkrat smo se pogovarjali, ampak nismo potem razvijali naprej. Mogoče zdaj priložnost, da poveš nekaj več o temu. Ja, eno, kar je zanimivo, je, mi ne moramo verjetno tekmovati za nekimi giganti, ki delajo robote, ki, kot je, ne vem, Boston Dynamics in ostali. Tako da načeloma delamo lahko na nekih zadevah, ki so, ki mogoče njim niso toliko v interesu, meni osebno pa nam pa se zdijo zanimive. Več o manj, recimo, ko smo prej omenjali CLF, pa simbiotiko, je v bistvu ravno zanimivo to, da je Gaben Ari je sodeloval s dr. Stephenom Potterjem iz Amerike, ki je začel te raziskave z mejo. On je v bistvu tudi razvil to membranco, da te kulture del časa živijo, ki se dejansko uporablja na teh več elektrodnih poljih od multi-channel systems. Drug del pa je recimo zanimiv ta, da je Kevin Warwick iz Anglije je pa en izmed prvih razvil nekega biobota, na ta način, ki je deloval na podganje možgane, Red Brain Robots, mislim, da je to 2007, in načeloma v tistem delu je pač ta robota, ki je nekako, ker pač njemu je bilo pomembno, kako se ta vsak robot za vsako novo kulturo teh celic orientira v prostoru, oziroma se uči in to to so pač ugotovili, da je pač vedno drugače. Ne? In recimo več manj je dost lahko narediti robota, ki se pač premika po štirih kolesih, ker je pač njihov glavni namen je, da dobijo to podatke, kako se bo upravljal ta robot. Recimo to, kar smo mi delali in vendar se sveti, je celotna ta konstrukcija je bila na enem velikem kolesu in dve ekscentrični tačke so bile na straneh. In v tem trenutku je recimo Matic Potoček, ki se deluje pri projektu BioBot že ves čas, je razvijal ravno to inteligenco, kako določiti neko pot nekemu mehanizmu, ki ni določen. Se pravi, noge se pač, recimo, da se pač ta tačka se na vsake tok časa dotakne, ta tla recimo niso ravna in več čas je bilo treba razviti, zato da ta konstrukcija ima neko smer, je bilo treba razviti nek algoritem računalniški.
Tukaj bi mogoče, ja, samo ena taka kratka digresija. Tjaža, z funkcionalnega vidika je razlika, če uporabljamo mišje celice ali če uporabljamo človeške celice? Nevroni. Rekla bi, da funkcija nevronov bo enaka. Glavna funkcija je seveda prenos akcijskega potencijala in v tem primeru bi rekla, da tukaj ni razlike za ta specifičen projekt. Ne. Seveda pri nas je malo drugače za testiranje zdravil, razumevanje samih celic je seveda pomembno, ker ni nujno, da se bodo mišje celice enako odzvale kot človeške, ampak sama celica po sebi, sama funkcija pa je enaka, bi rekla, ja. Kris, zdaj, če sem prav razumel, ti si že zelo samozavesten glede tega, da zdaj z nevroni nijamo več težav. Torej, torej možgani, ki jih potrebujemo, so. Ja, so bili. Ja, se mi zdi, da če ne bomo res delali, ne bomo nič naredili. Če bomo rekli, če ne se prestrašimo in rečemo, ok, težko je, gremo nekaj drugega, ne vem, če smo jih veliko naredili. Se zdi, da smo se ogromno naučili, ful je nekih trikov blok, ki jih pač sam nisem prišel do njih, ker nisem se nikoli s tem ukvarjal. Meni se zdi, da smo na zelo dobri poti. Moramo pač še malo pogledati, kaj nam je delalo največje težave. Imamo vse protokole, imamo laboratorijski dnevnik, ki je vesno pisan. Tako da, če se zdaj z januarjem, ko se bomo spet lotili naprej dela, korektno lotimo, se mi zdi, da smo na zelo dobri poti, da tudi mi osvojimo nekako, da bo to laufalo. Kot mora laufati. Ne pokaš ravno od samozavesti, no, ampak nisi pa črnogled. No. To je že kar zadost. Ne, vprašam se te zaradi te, ker sem rekel, ok, zdaj nevrone imamo, ne, zdaj pa bi prosil Zorna, da pove, ne, v kaj smo se namenili v naslednji fazi. Ne, tukaj mislim, da bomo Tjašo kar izklopili, zaradi tega, ker vemo, kakšne je njeno mnenje, ampak vseeno, no, v resnici imamo nekaj izkušenj v sodelovanju z Educelom in z gojenjem mišičnih celic. Ne? No, v bistvu povej nam, kakšen je načrt, no, za naslednjih par let. Zdaj, ta biobot se mora premikati in želja je, da to, kar ga premika, so mišične celice, ki so stvarjene. V bistvu je par protokolov, katere so, ne vem, kakšne 2018, mislim, da je Morimoto, je takrat razvil ravno ta nek mehanizemček, ki je premikal, ki so ga premikale te mišice, oziroma na Duke so dosti delali za recimo temi poskusi. Predvsem zaradi tega, ker ampak oni so delali s srčnimi celicami, pravi, ki več čas utripajo. Medtem, ko recimo Morimoto je dejansko so delali z skeletnimi celicami. In v bistvu se kar je v bistvu pri njih bil en izmed razvojev, je ravno to, da ko so testirali te celice na tej podlagi, je ta podlaga vedno recimo nekje ležala. Oni so jih upeli v ta mehanizem in ker sta bila pač obe podlagi, oba nosilca sta bila enaka, je v bistvu tist, ki se je, ko se je bil stimuliran, ki se je skrčil, je bil drug raztegnen in ko se je stimulacija popustila, sta v bistvu pa ta nazaj šla v neko osnovno lego. In recimo ta princip se mi zdel zelo tak smart na en način. In iz tega nekako smo tudi izhajali, da bi radi mogoče ravno naredili neko konstrukcijo, ki jo poganjajo ravno te mišice. Zdaj, načeloma je
dosti, kar se dela, je v Londonu imajo ravno te neke živčno-mišične modele že razvite, ampak kar bi mi zdajle v bodoče delali, je to, da nevronske celice bojo zgolj upravljale opremo, ki bo stimulirala te mišice. Zdaj, tukaj seveda je ideal, kateremu projekt stremi je ta pigmalionovski vznik, ne, te živosti v tej skulpturi. Ne. In to je zagotovo, seveda nas spremlja ves čas ta poetika neuspeha. Ne. Ampak vseeno se mi pa zdi, da po eni strani smo tukaj zgenerirali neko ogromno količino vednosti in znanja, imamo možnost, da se te prakse razvijajo. Ne. Ta umetniški del, ne, mi zanima. To veš, da se stalno pogovarjamo. Ne. In na kakšen način se ti zdi tebi kot strokovnjaku za lokomocijo, tukaj imamo v mislih pač tvoje lutkarsko delo. Ne. Ti znaš animirati figuro, ti znaš animirati objekt, znaš mu dati dušo skozi gib. Ne. V kjero smer se nagibaš zdaj pri tem tvojem organizmu? Ja, ta pigmalionovski princip, ki si ga omenil, ali pa lahko bi rekel tudi Pinokio, Ostržek, ali pa v končni fazi Mary Shelley, ta Frankensteinov stvor, ki je. V bistvu vse temelji na neki želji. Tudi recimo Pigmalion sam je v tej originalnem mitu ni bil neposredno kipar, on je postal kipar, umetnik še lepol v času romantike, ampak tam v antiki je pač on bil na en način fetišist. On je gledil to neko podobo iz slonove kosti in iz te kosti potem vznikne podoba ženske, s katero pač on ta pigmalion živi naprej, recimo, in isto recimo pri Pinokiju. Večinoma se gre za neko željo, pa mi načeloma verjamemo v to animacijo. Ne. Kaj se mi zdi recimo zanimivo pri projektu BioBot, oziroma pri teh projektih, ki so zelo umetniški na tem področju, je, da govorimo o dejanskih mehanizmih, katere upravljajo organske ali pa živi organizmi, ne, na en način žive celice. Zdaj, mogoče pač ni to zdaj podoba lepe ženske, kot v primeru Pigmaliona, ampak govorijo pa o dejanski stvari. In zdi se mi, da je recimo tukaj zelo, zelo zanimivo, sploh tukaj na področju nevronov je, če gledamo ravno, kaj smo rekli Selef od Kai Benerja, on je uporabil te podatke, ki jih dobil od nevronov, zato da je naredil sintetizer. Glede na to, da so celice narejene iz njegove kože, je v bistvu naredil to neko drugo substitut sebe. Ker on sam se recimo ni imel časa učiti glasbo, je rekel, da na ta način naredi mehanizem, se pravi vzgoji celice iz svojega tkiva, ki je načeloma synthesizer, ki potem improvizira z nekim drugim glasbenikom, ki je v prostoru. Mogoče to na en način zelo tako lep, klin, čist kos, zaradi tega, ker podatki, ki so iz živega organizma in lahko neposredno upravljajo sintesajzer in ustvarjajo glasbo.
v teh primerih, recimo, se mi zdi, kaj bi ne rekel potem konec prejšnjega leta, pa na začetku tega leta, je začel tudi delati iz krvne plazme mišična tkiva, ki so bila srčna in v bistvu so utripala in so se pač premikala po prostoru. Tako se mi zdi, da to, da lahko mi upravljamo za temi celicami še nekaj drugega, kot zgolj, da delamo samo na polju signala, ampak da je to signal vezano na gibanje, se mi zdi, je en tak zanimiv aspekt, kako to narediti, ravno zaradi tega, ker če govorimo o nekih disfunkcionalnem gibanju, pač to disfunkcionalno gibanje lahko vežemo na neposredne bolezni, mogoče se jih niti ne zavedamo, zaradi tega, ker so pač ali je prenača prekinjena, ali pa v bistvu pač pride do teh bolezni, ki se razvijajo. In na ta način lahko govorimo, da zdaj mogoče skozi to umetniško delo se osvetli tudi ta del, ki mogoče ostaja nekak neviden, ko bi se prizadane določen del populacije, ostali del populacije pa mogoče se tega ne zaveda. Mogoče ravno zdaj, kaj pač v času korona se mogoče vedno bolj zavedamo pomena zdravja in ta način mislim, da mogoče je to en izmed odvodov narativnih. Ja, zdaj ta naš pogovor traja že urco pa 10 dobro. Imamo nekih dobrih 20 poslušalcev. Imamo mogoče kdo kakšno vprašanje za naše goste? To je ena stvar. Režiser nam jih bo spustil na monitor, če ok. Drugač pa, ima kdo od vas, ki ste tukaj, sodelavci, kakšno vprašanje za koga drugega? Jaz imam eno vprašanje za Tjašo, namreč. Glede na to, da smo se mi zdaj na Kersnikovi oziroma v biotehni ukvarjali z nevroni in pričakovanja so bila, bom rekel, da ful večja, kot pa kakor se je začela razvijati. Zadeva me zanima, koliko časa se že ti recimo z nevroni ukvarjaš. Sem toliko za občutek. Koliko časa se ukvarjajo z nevroni, pa dejansko, kaj je naslednji korak na vašem inštitutu? V katero smer boste šli z raziskovanjem z nevroni? Ja, v bistvu, reče, nevroni se ukvarjam že kar nekaj časa, v bistvu že med samim doktoratom se začela ukvarjati v bistvu bolj s temi nevralnimi matičnimi celicami, ki sem jih prej omenila in v bistvu tam je bilo bolj vprašanje, ali bi lahko te nevralne matične celice uporabili kot vir novih nevronov po možganskih poškodbah. To je tudi en aspekt, ki ga nisem omenila, da seveda, ko se zgodijo možganske poškodbe, so nevroni nenadomestljivi in da rabimo res veliko raziskovanja in novih virov, kako bi te poškodbe lahko uspešno zdravili in nadomestili ta izpad celic. Glede vprašanja, kako naprej, pa v bistvu naš glavni cilj je, kot sem omenila in kot se najbolj vsi zavedate, za nevrodegeneracijo še vedno, na žalost, nimamo primernih zdravil in mi res aktivno delamo na tem, da bi probali nekaj najdeti, ki bi dejansko pomagalo, mogoče ne tako, kot se nekaj ne povrnilo te poškodovane nevrone v prvotno stanje, ampak mogoče zavrlo ta razvoj bolezni že v zelo zgodnjih fazah in pa seveda tudi delamo na tem, da bi našli neke markerje, ki bi kazali na to bolezen že preden sami simptomi nastopijo, ker smo se že zelo zgodaj naučili v znanosti, da na žalost so okvare že kar velike še preden sami simptomi tudi nastopijo in res je naš glavni cilj res najdeti neka zdravila, ki bi dejansko pomagala in ki bi jih porabljali že dosti v zgodnji stopni, da bi dejansko preprečili v bistvu napredek bolezni in nam omogočili seveda, ko bomo starejši, tudi bolj kvalitetno življenje. Okay,
V muzeju na Danskem sem videl razstavo Mind the Gut, kjer je bilo v resnici ta navezava med možgani in med črevesjem, se pravi mikrobiomom, ne, nekako izpostavlja, ampak na razstavi so bili v glavnem so bile bakterije in mikrobiom, zelo malo je bilo nevronov tam. Ne. A je mogoče tudi to kaj zanimivo za vas? Zagotovo je zanimivo predvsem ta sistemski vidik, kjer na možgal ne smemo gledati kot en izoliran organ, ker dejansko je potrjeno, da bakterije iz črevesja vplivajo na same možgane in da moramo tukaj res gledati na celotno telo kot neko enotno, enoten sistem, kar zna biti včasih in ravno do tega je v bistvu to raziskovanje tudi toliko težko, ker je toliko enih faktorjev in čeprav bi si želel, da mogoče tačno bi zdravil en organ, ampak potem ugotoviš, da bi vam moral mogoče še drug organ, ki lahko na to vpliva in te povezave je res tudi nekaj, na kar zagotovo moramo misliti in v prihodnosti razmišljati o tem. In zagotovo znanost gre tudi v to smer, da se čim več teh povezav odkrije in poskuša nekako najdeti rešitev za to. Hvala. Iz družine nam sporočajo, da imamo vprašanje za Zorana. Zoran, kako kot avtor, ki ima dolgoletne izkušnje s klasičnimi kiparskimi materiali, s katerimi lahko relativno hitro prideš do konkretnega objekta, doživljaš počasnost nastajanja dela v primeru dela z živim materialem in vso dramo, ki so ob vzpostavljanju in ohranjanju živosti odvija v laboratoriju? Ja, je kar drama, ne? Kaj že mislimo, da je, ne, in zdaj pa, pa v bistvu v naslednjih treh urah se zgodi, da pa ni več, ne, tako da, in recimo, ravno to je, da se sploh vzgojijo celice, je recimo poteka skoraj en teden ali pa dva tedna, da lahko pridemo do tega, da so one že dost zrele, če sploh pridemo do tega, da doživijo ta stadij in na ta način se v bistvu vse zamika. Mi načeloma znanstveniki verjetno lahko dnevno delajo po več teh protokolov, pa v bistvu delajo tudi po več recimo samih manjših teh provedk, ampak gojišč. In na ta način, če zmanjša možnost, da če recimo pol umreš, zmeram pa je dost drugih, da recimo delajo z njimi. Tako da mi smo dostkrat, recimo, ko smo je gojili na nekih petih, šestih multielektrodnih poljih in pol upali na vse najboljše, ampak pač se zgodi, da ali je jih nekaj zmotil, ali je neka napaka bila recimo tudi v opremi, enkrat, ko CO2 je preveč spuščal, ko smo jih zadušili. Tako da v bistvu, ja, časovno je ta projekt čisto na neki drugi ravni. Tako da, ja, lahko bi rekel, da na en način je frustrirajoče, ampak pol nekako padeš v ta ritem, pa gre vse lepo počasno, što se pol mi sami tudi malo umirimo, pa počakamo, da bo naslednja testirana. Ja, to se mi zdi zanimivo. Ne? Ti si rekel, da kot modernistični umetnik v resnici stopaš v to polje. Ne? Zdaj pa kar naenkrat seveda ta spektakel temu umetniku geniju na nek način prikrajšan. Ne? Naenkrat v ospredje vstopajo ti neki drugi živi akteri, ta neka druga živost. Ne? A si kdaj razmišljal o temu? Ja, se mi zdi, da se je na večjih ravneh to spremenilo.
ta modernistična filozofija, katera pač spremlja tudi polje vizualne kulture, se recimo pri meni, a pa pri meni osebno, verjetno tudi pri drugih, nekako spremenila v pogledu nekega transhumanizma ali pa posthumanizma, v katerem pač vsekakor ni več tega nekega antropocentričnega pogleda. Lahko bi rekel, da ne vem, kakšnih koliko 20 let nazaj, ko sem bil še na akademiji, ali mogoče malo več, sem naredil ene take miške, ki so bile nagačene, na katere sem dal ušesa iz lateksa, ki so pa olita, in to je recimo v tistem času je bilo popularno. Predvsem sama zgodba, katera je bila meni takrat zanimiva, je, ker če imaš neke miši, katere se prodajajo dejansko kot neki patenti. To so patentirane miške in pač v tem nekem pogledu one niso imele nekih pravic za te, ker so zaščitene s patentom in so last nekoga. Ampak recimo, če bi lahko te miške imel doma, recimo, da pač uho nekega svojega svojca, ki je premenil, pač daš na to miš in potem še zmeram lahko ohranjaš ta nek kontakt s tem ušesom, ki se nič ne sliši, ne? Ampak lahko se z njemu pogovarjaš. Recimo vsem tem času do zdaj, kar je bilo recimo takrat to zanimivo, kot to, da so v bistvu lahko del človeškega tkiva rastel na drugi živali, je recimo prišlo dejansko recimo z vsemi temi raziskavami, katere so recimo tudi pri tkivnem inženiringu, je da v bistvu teh poskusov danes ne deluje več, mogoče, ker niso več mogoče niti etični, spravo, da se je celotna pozicija v svetu, se mi zdi, da se je spremenila. Recimo tudi to, da je verjetno manj poskusov na živali, kot jih je bilo v preteklosti, ker ravno za tega se razvijajo te celične linije, da se lahko na njih testirajo zdravila. Mogoče v prihodnosti tudi to, da ta zdravila se bo testirala dejansko na osebo samo. Se pravi, vsak bo dal del svojega DNK v obliki recimo krvi in se bo zanga testiralo, kjer zdravilo je pač zanga primerno. Ampak na ta način bi lahko rekel, ja, da človek na en način, ja, ta antropocentrični pogled se dejansko zelo zmanjšuje, nima več toliko veljave in pač v tem pogledu pač ta tehnologija pač vstopa skozi to, skozi transhumanizem v ta posthumanizem. Še čist za na koncu mi zanima en tak detaljček, ne. Recimo, v znanosti je delo z živimi organizmi dost dobro regulirano čez neki etični kodeš, čez neke protokole in tako naprej, ne. In tukaj so znanstveniki v resnici še kar zaščiteni, ko imam v mislih ta nek emotivni uložek v delo s temi živimi sistemi. Ne? Pa me sam zanima, recimo v umetnosti je etika stalno na prepihu, ne? In se pravzaprav ne naslanjamo kaj dost na njo, celo več, nepristano se jo preizprašuje. Tako da kot neka opora pravzaprav ni najbolj uporabna. Kako je recimo skozi delo s temi živimi sistemi v teh parih letih, kako, rekel, kakšen emotiven feedback si razvil? Ja, recimo, kar je zanimivo, je mogoče na začetku, ko sem razmišljal sploh o tem projektu, vsakmu, ali pa vsem meni osebno, je ta galvani vol, ta princip je zelo zanimiv, te bioanimacije, v katerem pač so pač žagbe krake stimulirali z elektriko. To je relativno zelo znan eksperiment. In recimo meni je bilo zanimivo, aha, bi lahko naredil tudi na nekem drugem, bolj razvitem organizmu. Ne? Verjetno bi se dalo, ampak
prvič je težji, zaradi tega, ker pač vretenčari oziroma potem še sesavci imajo čisto druge neke te telesne lastnosti, kot jih imajo recimo dvoživke, toplejše, težje bi bilo to vzdrževati. In potem je v bistvu samo vprašanje, čemu služi, zakaj bi v bistvu nekako recimo pač, kjero žival bi lahko neposredno, kad sem se začel ukvarjati s tem vprašanjem, kjero žival bi recimo želel, recimo da je mala, pa katero žival dejansko lahko bi ubil, ne? Recimo, ne vem, v 90-ih je Purg bil telička takrat kot del performansa v Škucu, ali pa recimo, ne vem, v 80-ih je Jan Faber ubil veliko živali, rib na odrih in tako naprej. Mislim, da se je ta pozicija tega se je začela skozi ta preopraševanja potem spreminjati. Se pravi, ni potrebno tukaj vzeti nekega življenja, zato da bi pač neka ona nogica migala. In potem pridemo do tega, kaj je recimo sploh na nek način možno. Se pravi, tudi če bi recimo men mesar ubil kokoš ali pa zajca, pa da bi polje z nekimi elektrodami po njih šaril, je se to smatra kot poskus na živali, kljub temu, da je ona mrtva. Tudi če bi kupil meso v trgovini, pa bi ga zelo plodel nekakoli začel špikati, tudi to se recimo smatra kot poskus na živali. Pač ni, to tukaj je vprašanje etike, ne? In se mi zdi, da v bistvu na ta način je smotrno. Ne? In v tem kontekstu smo mi pogledali, kjer omejitve imamo, da se lahko sploh lotimo tega projekta. Recimo, poskusa ne moramo delati na vretenčarjih, lahko pač delamo, zato smo na en način začeli, lahko bi delali na insektih, kot smo rekli, na novinski mušici, lahko bi delali na raznih školjkah, se pravi, ne na vretenčarjih, oziroma na jajčjih embrijih do 4. tedna. In na ta način, kljub temu, da lahko rečemo, da smo pokriti v tem, da to etično ni tako sporno, se mi zdi, da ko sem se lotil tega, pa mogel pač čistiti hrbtenjače od piščančjih embrijev, bi bilo kar dost malo žal tega življenja, tako da v bistvu, ne vem, jaz tako tem približno en let nisem mogel jajc jesti, recimo, ker me je ves čas spominjal na to. Po drugi strani pa, če se zavedaš te neke etične pozicije, katera pa se pojavlja tudi v umetnosti, potem lahko v tej poziciji tudi nastopaš, ker v bistvu se zavedaš, da je tam najmanj blok. Ne, vsi, očitno sem zadev na prav živc, ker si se zelo lepo razpričal in se mi zdi, da je ta tema res ta prava tema, in ki tudi vznika skozi tvoj projekt zares. Ne? In tukaj ta, to vprašanje, te odgovornosti, tega sobivanja s temi drugimi živimi organizmi, ne, z nečloveškimi živalmi in ne nazadnje tudi z rastlinami, ne, je tukaj ključna in skozi neko tako raziskovanje in potem tudi obvladanje te visceralnosti, ne, si pridobiš neko legitimnost v izjavljenju. Ne. Zelo lahko je pametovati in biti dušebrižnik, ne, ampak v resnici je to zelo lepodušno lahko, če nimaš za sabo natančno te izkušnje, kot jo imaš ti in tvoji sodelavci. Tako, zdaj, Žan mi ni nič sporočil, da bi še kdo kaj vprašal. Mi klepetamo natančno uro in pol, kolikor smo se tudi nekako dogovorili, da bomo. Meni je bilo zelo zanimivo. Še nikoli se nisem pogovarjal s tako ekipo. Upam, da je bilo zanimivo tudi ostalim.
Če je kakršnokoli vprašanje, ki se bo porodilo jutri zjutraj, recimo pri zajtrku, stisnite mail, tudi v forumu pod arhiviranim videom na Facebooku ali pa na našem YouTube kanalu, se lahko nadaljuje debata. Kaj naj rečem? Hvala za sodelovanje vsem udeležencem in seveda vso srečo pri projektu naprej. Hvala.